fun fact dneva, Aristotel je mislil da su možgani za to da nam hladio kri. To je moj poster novi! Sad još kad me zanima s čim si ga gor pripel, kar meni... Z domišljijo. Ja, ti jo imaš. Jaz si zamislim in zgodi se. Danes sem prosila Roka, če la gre z mano v knjižnico, zato ker imam že 5 mesecev doma 4 knjige in se mi je zdela to taka dobra priložnost, da izkoristim njegovo članarino. Čakaj malo, ka? Ti boš z mojo? Ne. A ja, z mojo boš posodila si, verjel, ne moraš si vrniti na mojo. Daj si mislil, da misliš z mojo kartico vrniti, okej. Okay. Lahko pa ti v mojem imenu samo odložiš knjige? Pa rečeš, da sem v tujini ali nekaj, veš pa da in ne. Ne, Ana, odgovarjaj za svoje dejanja. Pa če... Odgovarjaj za svoje dejanja. 5 mesecev, ne, maja je bilo, ja, 5 mesecev, nisi knjig vrnala, zdaj pa iti ja pa se zmeni. Moram si pa sposoditi učbenike za učenje slovenščine, ker sem se javila, da bom učila 2 US prostovoljki slovenščine. Koliko bi rekla, da je tvoje znanje slovenščine? Mislim, zdaj, ko prebiram že cel teden literaturo, se je povspelo iz 2 na 3 do 4. Eno pa pa gremo po knjige. Ja, gremo po knjige, ker iz glave, ne vem kaj. Jaz sem vrnila knjige. Koliko si plačala? Nisem plačala. Moram pa plačati 74. Holy fucking shit, ale. 74 evrov. Eni hodijo na dopuste, jaz delam pa za knjižnice. Češ kaj dobiš vse za 74 evrov? Možnost, da se lahko še več knjig sposojaš očitno. Se pravi, bicikli bi se lahko nabavljal za to. 74 evrov dobiš. Bicikl imam, tako bi si pa avto, bi si lahko kupil. 100 kil krompirja. Ja, pa se si lahko te sama sposobiš. Ne morem si sposobiti. A ja, valjda, če si ne morem sposobiti. Če ne morem plačati. Zdaj pa ješ. Najprej in me je upozoril, da lahko dobim od ene firme že pošto, ker me bojo terjali. Ti bi se vsaj... Dmi mizo. Bi spisaj. Ker druge tak nimaš. Da vprašanje, veš, a si ti dolžna ta cash? Je tvoje telo dolžna to cash? Kdo je zdaj dolžen ta cash? Oko duha ti je dalo misliti. Ne, tako sem zdaj, tako sem. Da si pa zamisli, da bi... Veš, pač gre se za to, zamisli si, da imaš v lobanji enot jetra, pa možgane imaš tam, ko imaš zdaj jetra. A veš, a bi bolj bili bolj mi jetra, kot smo zdaj možgani? It makes you wonder.